Priporočen kontroler. Ok, jaz ga imam napravljenega. Čau vsi, Denko tle in dobrodošli v Hiu. To je ena igrca, ki sem jo dobil na Epic Games za stojn in se mi je zdela zanimiva, tako da sem si rekel, dajmo provat, bom naredil en video o njej. Da vidim, ker me je pritegnila moja pozornost. Torej, kaj, mi smo ta možiček v črnini. O, pismo, le to, me imajo radi, mi pošiljajo pisma. O. A, ta tip se kliče Hugh. Dr. Grey. Lahko skačeš? Grey pomeni sivo. Tukaj je vse sivo. A, nekaj je šlo na robe, a? Aha, aha. Torej, ta tipa je naredila prsten, s katerim se da spremenjati barve, ampak se je razletel na koščke zaradi nekega Dr. Greya. Kaj? In zdaj moram najti koščke? Ok, in jaz se kličem Hugh očitno. In to tako, da se napiše H-U-E namesto H-U-G-H. Ja, Hugh, če ne, tudi kao neki z barvo, ne, v angleščini. Ej, kdo si ti? Zdaj imaš modrc na glavi. Kaj je tisto? Ne vem, kaj? A zdaj spim. A tisto je bil Dr. Grey slučajno, tisti z modrcem na glavi? Wow! Zakaj imam lojtre v hiši? In zakaj imam gugalnik? Ali gugalni stol? Ne vem. O, hej, vrana. Dobro, sorry, sem te preplašil. O, morje mleka. Ej, kdo spa ti? Ribič je nekaj videl. Nekaj nenavadnega. Tam, po svetilniku. Aha, torej tukaj. Se pravi, bom mogel tja iti. Najprej, da pogledam, kje je tukaj. O, hej, vrana. Speli se. Čekaj, a tukaj lahko grem? Ne, čekaj, stukaj. Stukaj sem pršil? Ne, stukaj sem pršil. In kaj je tukaj? Neč. Ptička v kletki? O, kolo imajo. Ga ukrademo? Le to roza. Kaj? Zakaj je pa tle roza, eh? A lahko jaz tepem kako, ali kaj? Zdaj trenutno proveram vse gumbe, ampak neč se ne zgodi. A, mogoče lahko grem tja, ker bom imel roza del prstana? Sej, ne vem. Vodnjak. Ne, ne morem iti v njega. O. Poglej, poglej. Kaj pa je tukaj? Wow, nek prehod. Ja, to je popolnoma druga smer, kamor bi mogel iti, ne? O, hej, rodar. Ja, cool. Ojla, Hugh, a si to ti? O, hvala Bogu. Tukaj sem že dneve ujet. Pomagaj mi iti tukaj. Stalno slišim zvoke. Strah me je. Ja, oprosti, jaz ne morem. Počakaj lih še malo. A, ko fajnka pada dež. Jaz obožujem dež, če niste vedli. Večina ljudi ga ne, ampak jaz ga. No, ok, očitno gremo v to smer. Jo, Pepe, ribič Pepe, ali, ja. Kaj je pa tukaj? To se je tudi da prit. A, ok, tam rabiš nekaj zelenega za prit. Kaj pa je to? Ok, verjetno je to ta moder del prstana. Joj, zakaj nisem šel najprej v to smer? Pismo. Ja. A ne več pada dež. Aha. Ne, ne, modra je modra. No, to je brez veze, če veš vse v sivem. No, a veste, da psi so barvno slepi, vidijo samo črno-belo. Tako da psi vse tako vidijo, ta Hugh tukaj. Torej, zdaj lahko... Torej, če spremenim od zadnje v tako barvo, se... Grejo proč tiste reči. Komni, izginili so? Ne vem, ko si to naredil. Koga briga, rešen sem, hvala. Ja, ti ignorantneš. Adio, ja. Čau, čau. Ok, to je cool. Se pravi, za tam bom rabil tako rumeno-oranžkast del. Lej, mleko, še več mleka. Ta je pa dobra. Ok. Aha, bomo tako naredili. Še eno pismo je tukaj. Ogromno pisem dobivam. Aha. Se bom jaz umival v mleku. Kaj ta tipinja bluzi? Kdo je sploh to, kaj mi govori? Moja mama ali bog ali kaj? Ne razumem. In kaj z vsemi gobami v tej jami? Naredimo modro kar tako. O, kdo spa ti? Ejla. O, hello there. Prestrašil si me. Samo počivam svoje noge. Ja, ne, samo lena si, priznaj. Prosim, ne igrat se preveč blizu vode. Slišala sem, da so zaslapi jame. In očitno grejo naprej z kilometre daleč. Nikoli ne bi šla sama, no. Preveč nevarno je. Sem dol pridem včasih pobirati vodo. Je dosti lepše kot v vodnjaku. A ni zvok vode pomirjujoč? Tukaj bi lahko kar poslušala in sedela cel dan. Cool, kako jaz pridem... Čez?
A, ok, lahko preskočim. A, te ni bilo niti treba poslušati, presneto. Jaz sem pa čakal, da mi bo kak most speljala. Opravičujem se za mojo nesposobnost govorjenja trenutno. O, očitno lahko preživim velike padce. Ok, tukaj. Čekaj. Lahko vlečem stvari. Očitno sem Hulk. No, cool. Ne, čekaj. To je narobe. O, ne, to bo samo puzzle platform, redko. Aha, in zdaj moram tukaj povleči. Dobro, dobro. Ok. Neč lažega. O ne, o. Umrl sem. Oj, oj. Ok, to me tudi ubije. Mogoče pa ni tako preprosto. Čekaj, in če naredim. Ja, tako bo treba, ne. Zdaj modro. Ok, in... lih. In tu... Kako pa... čaki malo. A tukaj lahko spremenim nazaj v sivo barvo? Mislim, da ne. A, čekaj, se tukaj prehod. Ok, ok. Kamni. Ok. Seveda, to ne znese. Ok. Cool. In zdaj lahko grem. Super. Oj, kako naj pa zdaj razrešim situacijo. Ok, mislim, da bo tako v redu. To je bilo pa glasno. By the way, kam vodijo pa tiste lojtre tam zgori? Ko naj... ne, moja glava. Nekaj mi je padlo na pamet. Dobesedno. Ok, tle bo treba manevrirati. Indiana Jones, stil. Moj bog. Špiki. Jih nisem videl. Mi všeč, kaj je tako mirna muzika med tem, kaj jaz umiram tle. Daj no. Oj. To je dejansko kot Indiana Jones. Ampak vseeno je nekaj grozno pomirujoče, a glede tega. Špiki. Vse ne ta reč. Ajde. Še v tretje gre rado. Ne, ok. Ajmo. Manevriranje, taktika in to. Ok, sem pa ne bi smelo priti. Kaj je to? En od 28 napojev? Kaj je bil smisel tega? Mislim, verjetno bomo prišli prav enkrat v prihodnosti? Sej ne vem. Ne. Ok, je shranilo to, da sem pobral napoj. Ampak mislim, da je vseeno bilo treba priti sem. Zato, da zbežimo skali. Te vi špiki me bojo pokončali, je tako. Ja, otroci, ne se špikat. Nemo kar bodro narediti. Ej, to je uni tip. Kdo si ti? Kako ti je? Jure. Ok, Jure se kličeš. Dobro. Kam je šel Jure? Viola prstan. Mislim, del prstana. Opa, zdaj lahko naredimo Thanosa. To pa je močna barva, ej. Kam grem? Halo? Zakaj sem pr... Zakaj sem... skriti prehodi. To je pa dobra. Še eno pismo. Najtežje razločimo Viola. Zanimivo. Wow, disco, blablabla. To pa je dobro vprašanje. Kaj je resnično? Zagotovo je bila resnična pašta, kaj sem jo prej jedu. Tle so pa modra vrata. Oj. Ne. Špeki v glavo. Ok, torej gremo tako. Ja, ok. To bo vedno bolj komplicirano, je tako. Ok. In zdaj? Dobro, tukaj je neki. Ja, kako naj to naredim? Čakaj, seveda, tako. Veliki možgani. Skoraj sem se zataknul, ampak veliki možgani. Hop. In zdaj bo tako, ne, sklepam. Se mi je zdelo, ja. In zdaj? Okej, tukaj. Okej, kako naj... Čakaj, kako ne pridem? Tako lahko vidiš. Veliki možgani. Okej. Manevriranje. In tako. To je dejansko veliko možganska igrca, ej. Hej, Jure. Imaš kaj lepe zapovedati, ali? Nope. Kaj, ali me vodiš v smrt? Mislim, mama mi je rekla, da ne smem zaupati tujcom, ne? Se ne smeš pogovarjati s tujci, ampak. Ne vem. Oranžno. Kaj pa to nek hindujski bog tukaj, ali kaj? Cool, zdaj imamo še oranžno. To je lepa oranžna, ja. Oranžna mi je zelo všeč. Oranžna vrata, kot sem pričakoval. In še eno pismo. Opeke so bile. Dosti preveč govora v tej igrci. Dej, boj tiho, prosim. Jaz bi rad igral to igrico. Čakaj, a zdaj sem nazaj tukaj. Ok, preden grem kamorkoli, bom pogledal tiste hiše, kaj dogaja. Ugante kaj? Danes je oranžno na vremenski napovedi.
O, oh, hej, a tu si tukaj doma. O, oh, čao, Hju, hvala, da si me rešil prej. Tiste jame so res srhljive. Dobro, ja, boj tiho. O, čekaj, lahko greš v njegovo? A, sem mislil, da omara, ne, balkonje. Cool. Dobro, imaj malo oranžno v hiši. Zakaj ima kosti v tleh? Kaj? O, čekaj, imam okno. No, no, ne morem skočiti skozi njega. No, to je verjetno dobra stvar. Še v tej hiši je bilo neki. Te skole... Ja, točno, to je bilo. Ew. Zato pa rabim roza ali neki. Evo, zdaj lahko tukaj grem. A, to bo rumeno. No, kje je pa tukaj? Še eno pismo. Verige. Ta tipenja dejansko ima poklic v barvah. Kdo ima poklic v barvah, razen slikarji? Opa, kje se dogaja tukaj? Hm? Malo viola. Spet malo viola, hm? Dovolj easy za enkrat. Hej, kaj je bilo to? Stvari padajo. Zdaj vidim. To lahko potisnem. Torej lahko tudi to. Ne, ne morem. Ja, okej, tako bo treba. Okej, sem poštekal. Ne. Za las. In to potisnemo in skočimo gor. Okej, ni problema. Naredimo oranžno, zakaj pa ne. In, čaki, pravimo tako. Ja, to je easy, to je otroče lahko. In plava vrata. Čaki, to lahko. Ja, tam je ključ. Opa, yes. Yes, oh my god. Aha, pa sem ga. To je pa kar fajno, Igor, se moram prav reči. In recimo to, da bo to za ta video. Torej, to je igrca Hju, verjetno ne bom delil serije z tega. Sem samo hotel malo poigrati, narediti en video in... Ja, če česte, mislim, da je še zdaj na Epic Games stojen, ampak nisem siguren, če ne pa verjetno ne stane preveč. Kliče se Hju, H-U-E. In ja, dobro, to bo to za današnji video, upam, da ste uživali, stisnite like. Lahko mogoče dobimo 1000 lajkov slučajno? In pa naročite se, kdor ima danes rojstven, nam vse najboljše. In se vidimo kasneje. Adios!